Pozdravljeni v današnjem navdihu, danes sem z vami Alja. Hrbtenica je tisto, kar je pravzaprav naša temeljna struktura in daje oporo, stabilnost celotnemu telesu. Poznamo tudi energijsko hrbtenico, tako da danes se bomo posvetili bolj temu delu, ker bi vam rada predstavila meditacijo, revitalizacijo hrbtenice s to meditacijo. Jaz sem sama veliko to probovala, pred leti sem bila precej poškodovana, hrbtenico sem imela poškodovano in žal zaradi napačne diagnoze se je to zdravljenje hrbtenice pri meni raztegnilo skoraj na 5 let. In tudi takrat, ko ne bi bilo že vse v redu, je bilo rečeno, da ne bom nikoli več normalno hodila, da ne bom mogla nositi visokih pet, kar me je takrat precej prizadelo, da ne bom mogla kolesariti, skratka, da sem delno nemobilna. Jaz sem nekako čutila, da se te stvari dajo urediti tudi drugače, sem že dolgo časa v energijah, vedela sem, da lahko telo nekako skozi tehnike meditativne, skozi energijske tehnike, da se telo tudi obnavlja, da se vsaka celica obnavlja. In tudi, ko sem govorila s takratnim svojim inštruktorjem, je rekel, sem ga vprašala, kaj je tisto, kaj mi bo pomagalo, da bom jaz spet normalno hodila, normalno stala, je rekel meditacija. In sem šla mimo vseh teh navodil uradne medicine, nisem več zaupala, prav zato, ker so me eno leto zdravili narobe in se temeljito posvetila energijskim tehnikam s hrbtenico. In danes bi vam rada eno meditativno tehniko, ki se mi zdi zelo dobrodošla za vsakega človeka, ker obnavlja na celični ravni, na mikrocelični ravni in hkrati obnavlja in revitalizira celo hrbtenico in s tem tudi vse telo. Hrbtenica kot energijska hrbtenica je pravzaprav pomembna tudi zato, ker osrednji energijski kanali, še posebej ta osrednji energijski kanal, skozi katerega teče naša življenjska energija, poteka vzdolž naše hrbtenjače. Od spodaj na vzgor, se pravi od spodnjega dela medenice, čisto spodaj od korenske čakre na vzgor, poteka naša energijska hrbtenica s 3 osrednjimi kanali. Glavni osrednji kanal poteka vzporedno ob hrbtenici, ob njem pa se kot dvojna vijačnica, levo in desno na vzgor, potekata pa še 2 kanala pomembna. Eden je lunin kanal, ki nosi te naše ženske energije, ženske lastnosti, drugi pa je, na desno pa je sončni kanal, sončev kanal, ki nosi moške energije. In se kot dvojna vijačnica prepletata okrog tega kanala osrednjega in, kot sem omenila, vsak je nosilc določene kvalitete naših energij. Energija v našem budnem stanju poteka od skoraj navzdol. Tako teče energija od, bom rekla, živčevja navzdol po ob hrbtenjači, se pravi po tem osrednjem kanalu, in navzdol. Ko pa mi gremo v meditacijo, ko dvigamo v meditaciji zavedanje, svoje zavedanje, se energija lahko začne teči tudi navzgor. In temu rečemo življenjska reka, reka življenja, in obnavlja, prenavlja, povezuje nas seveda z našimi najvišjimi energijami in hkrati seveda tudi z našimi najglobljimi in prenaša tisto življenjsko energijo tudi zemlje in tudi kundalini energija teče na tak način. Tako da bomo, zdaj le bi vas kar povabila, da se poravnate, ker bomo danes delali namreč to meditacijo v živo, se mi zdi zanimivo, da se poravnate v hrbtenici. Roke damo takole, levo dlan na levo stegno, desno dlan na desno stegno. Bodimo pozorni, da so ramena rahlo nazaj. In potem, kar jaz vedno priporočam pri tej meditativni tehniki pa sploh, ker nas nekako resnično poravna v hrbtenici, je dihanje 6-3-6-3, se pravi vdihavanje do 6,
zadržimo dih za 3 sekunde, izdihavamo do 6, zadržimo dih za 3 sekunde. Večina od vas to tehniko že pozna, tako da kar lepo začnimo. Ko ste pripravljeni, jezik damo proti mehkemu delu neba. Tam je neka taka točka. In začnemo dihati. Pa vdihavamo do 6. Zadržimo za 3 sekunde. Izdihavamo do 6. Zadržimo za 3 sekunde. In vdihavamo do 6. Zadržimo dih za 3 sekunde. Izdihavamo do 6. In preidemo v normalno dihanje. Gotovo čutite, kako ste se poravnali v hrbtenici. To nas hkrati poveže tudi z najvišjo točko nad glavo, zgornjo kronsko čakro, in hkrati z najnižjo točko pod nogami, spodnjo kronsko čakro. Tako pripravljeni smo na meditacijo za hrbtenico. In začutite, bomo šli lepo po vrsti, začutite hrbtenico v celoti. In ko da gremo od najvišjega vretenca, zgornjega vratnega vretenca, navzdol, samo čutite, kakšna so vretenca. Katera vretenca so gibljiva v vratu, kje čutite mogoče zastoje, blokade ali bolečine. In gremo od vretenca do vretenca. Opazujte, dobro je, da imate zaprte oči, ker boste lažje gledali vase, v notranjost. Opazujte vretenca v srednjem delu hrbta, ledvenem delu hrbta, hrbtenice, medeničnem križnem delu hrbtenice. Samo opazujte na začetku, kakšna so vretenca, kakšno je stanje vaše hrbtenice. Poglejmo še, kako je s trtico. Tako. In zdaj na konici trtice začutite najprej biserno srebrno svetlobo. In čutite, kot da je ta biserno srebrna svetloba žareča nitka, ki teče od najnižjega vretenca, od trtice navzgor, po središču hrbtenice. Taka nitka, srebrna, vse do zadnjega, zgornjega, oziroma prvega, da tako rečemo, vratnega vretenca. Prav v središču hrbtenice začutite srebrno nitko. In čutite, kako ta srebrna nitka začne čedalje močneje žareti. Ustavili smo se pri trtici in čutimo zdaj, prej smo šli navzdol, zdaj gremo navzgor, od spodaj navzgor, in čutite vsak del trtice in kako srebrna nitka čedalje močneje žari. In odnaša vse blokade, vse, kar se čuti kot breme na trtici. Čutite hkrati, kako se pomlaja na nek način hrbtenica v tem delu. Čutite, kako srebrna svetloba prodira vsako celico, vsak atom in oživlja, obnavlja trtični del hrbtenice. In čutimo navzgor, križni del. Čutimo žarenje srebrne nitke v križnem delu. Čutimo vretence za vretencem, kaj se dogaja, ko srebrna svetloba čedalje močneje žari. Čutite, kako raztaplja blokade v vretencih, med vretenčnem delu, teh ploščicah. In gremo navzgor. Pridemo do srednjega dela hrbtenice,
vretence za vretence, smo pozorni, kaj dela. Žareča srebrna svetloba v vretenci, čutimo, kako odnaša, razstaplja blokade, vse, kar je prijeto na energije vretenc. Čutimo, kako srebrna svetloba oživlja, obnavlja vretence za vretence. In navzgor, zgornji del hrbtenice, vretence za vretence, bodite pozorni, srebrna nit žari čedalje močneje, prodira vsako vretence, vsak del hrbtenice, čisti, odpira, oživlja. In navzgor, vratni del hrbtenice, od spodnjega vratnega vretenca, tukaj boste verjetno čutili veliko teže, ker se sistemi radi pripnejo z nizkimi vibracijami, radi pripnejo na ta del, malo si kdo to čuti kot neke vrste grbico in čutite, kaj se dogaja, ko žareča srebrna nitka čisti ta del. Čutite, kako se odklapljajo kot take črne niti. Vse energije iz okolice z nizko vibracijo. Čutite, kako je prostor v retencih in med vretenci vse bolj živ, gibek, sproščen. Vse do zgornjega vratnega vretenca. In zdaj začutite, kako se ta srebrna svetloba žareča razširi še po kosteh. In čutite, kako gre po ramenskih kosteh, po ramenih, po obeh rokah navzdol. Čutite, kaj se dogaja, kako se sproščajo najprej. Vse, kar je na kosteh, kar se čuti kot breme, blokada, dolgoletni ali več zastoji, vse do dlani, do prstov. In gremo naprej. Prsni koš. Čutimo, kako srebrna svetloba žari v vsakem rebru. Čutite, kaj se dogaja. Kako se prsni koš sprošča, oživlja. In navzdol. Medenica. Samo čutite, kako srebrna svetloba z ustrajnostjo žari in odnaša vse blokade, vso težo, vsa bremena, vse, kar je pripeto na medenici, medenični kosteh, spredaj in zadaj. Čutite, kako srebrna svetloba prodira kolke. Čutite, kaj se dogaja v kolkih, ko srebrna svetloba v notranjosti žari iz notranjosti na vrh in čisti in prenavlja kosti v kolkih. In gremo navzdol po stegnih stegnenicah. Svetloba se še krepi. Čutite, kaj se dogaja v stegenskih kosteh. Teče navzdol kolena. Čutite, koliko teže zakrčenosti bremeni v kolenih. In kaj se dogaja, ko se srebrna svetloba vse bolj krepi in čisti kolenski del nog. In ko začutite, da so se kolena sprostila, da ni več teže zakrčenosti, ko čutite, kot da so se celice začele prenavljati, oživljati, obnavljati. Čutite, kako srebrna svetloba teče navzdol po kosteh, proti gležnjem. Čutite, kaj se dogaja,
kako se sproščajo noge in svetloba srebrna teče v gležnje in od sredine gležnje, od notranjosti navzven, se širi ta svetloba, krepi, čisti blokade in hkrati oživlja celice tudi v gležnjih in teče navzdol v petni del. Čutite, kaj se dogaja v petnem delu stopala, obeh stopal, ko jih prežeri srebrna svetloba. Čutite, kako teža v petah izginja in kako oživlja ta del stopal. In teče svetloba srebrna od petnega dela po kostih naprej proti prstom. Kaj čutite vsak prst od najmanjšega do največjega in kaj se dogaja v nožnih prstih, ko srebrna svetloba žari notranjosti kosti in čisti blokade sprošča in hkrati oživlja tudi ta del stopal. In zdaj lahko greste še navzgor od stopal in čutite, kako se ta svetloba širi na tkiva, na mišice, na mehke dele telesa, sprošča, revitalizira od spodaj navzgor. In počasi meča stegna, zadnjični del, sprednji del trebuha, notranjost trebuha, organi. Začutite, kaj se dogaja z organi, ko jih presvetli srebrna svetloba in gremo navzgor, želočno votlino. Čutite, kaj se dogaja z želodcem, notranjosti želodca, v središču želodca teče srebrna svetloba iz središča navzven na periferijo in obnavlja, čisti in obnavlja naš želodec in teče navzgor, se razlije po prsnem košu, spredaj, zadaj. Čutite, kaj se dogaja v pljučih. Posebno pozorni bodimo na del med lopaticama. Če čutite tam bolečino, zastoje, zakrčenost, vztrajajte tako dolgo s pozornostjo na srebrni svetlobi v tem delu, dokler se vam ta del ne sprosti in se razširi svetloba po ramenskih mišicah, po mišicah rok zgoraj, v srednjem delu, spodaj, po prstih. In ko začutite, da ste celi napolnjeni s srebrno svetlobo, ko čutite ugodje, ko da ste oživeli, se počasi vrnete nazaj v prostor, v katerem ste. Še vedno so oči zaprte. Začutite stopala, dlani. In ko ste pripravljeni, rahlo, se rahlo pritegnete in odprete oči. Če upam, da se počutite tako dobro, kot jaz. Odlična tehnika, odlična meditacija, ki ne oživlja le hrbtenice, ampak vsega našega telesa, vse naše telo, vse dele našega telesa. In resnično lahko delate vsak dan. Jaz bi jo priporočila, da jo delate vsak dan,
kratka tehnika, 15-20 minut potrebujete. Danes smo šli malo hitreje, vzemite si čas. 20 minut sem nekako gledala, da vse skupaj traja. In boste videli, kakšna razlika bo, če boste to tehniko vsak dan ali pa kadar ste utrujeni naredili. Tehnika je enostavna, prijetna in priporočljiva za vsakega človeka. Če bi želeli, da se vam danes če imate težave s hrbtenico ali kakršnekoli druge težave, seveda z vami smo do 23. ure na SMS-ih, 3900, astro hrbtenica in pa na linijah 090-7785. Zdaj to že veste, za aktivacijo tele podpore za hrbtenico ali za karkoli drugega, nas lahko pokličete ali pa nam pošljete SMS. Preden končam, naj vas tudi povabim na naše delavnice. Zdaj za enkrat imamo to srečo, da se lahko dobivamo tudi v živo, tako da vas povabim, da resnično sledite, kdaj so datumi delavnice, so močne, učinkovite in jih priporočam čisto vsakemu človeku. Jaz vam želim lep dan in nasvidenje do prihodnjič.